Dobra ura za izlet, za prijateljski posvet. Sveže misli kot prepih nam prišepnejo na vdih. Pozdravljeni, ročne spretnosti bodo rdeča nit današnje dobre ure. Prepletli jo bomo z nekaj zanimivimi umetniki, mojstri in rokodelci, ki nam bodo predstavili svoja dela in navdih. Lotili smo se tudi restavriranja starih umetnin, v razvojni ambulanti pa smo raziskovali, kako pomagati otrokom, ki imajo težave z motoriko, in preverili, kako spretni so psi, sajmiri in mačji pande. V turbulenci pa več o talentu, kako ga prepoznati in razviti. Na koncu dobre ure pa boste izvedeli kako lahko ponovno uporabimo stara oblačila. Vabim vas torej, da ostanete v naši družbi, v katero že prihaja tudi prvi gost. Industrijski oblikovalec, akademik, umetnik. Čeprav njegovo oblikovalsko delo narekujejo tudi funkcionalnost, serijska proizvodnja in materiali, kot so plastika, kovina in steklo, zna predmetom vdihniti brezčasnost in unikatnost. Njegova dela so znana doma in po svetu, saj hranijo številni muzeji in galerije, za svoje delo pa je prejel tudi številna priznanja. Na Univerzi v Novi Gorici kot redni profesor predava podiplomskim študentom, še vedno pa tudi sam razvija nove oblikovalske koncepte. Če oblikovalec ne zna z roko izdelati stvari, ni pravi oblikovalec, je prepričan naš današnji gost Oskar Kogoj. Dobrodošli. Hvala za povabilo. Radi delate z rokami? Brez rok ne moramo živeti, ne? In se spomnim Aristotela, ki je dejal, da so roke organ nad organi in orodje nad orodje. Pravzaprav vse nastane iz rok, ne? Ročne spretnosti, to imate v krvi? Ste to podedovali? Človek se rodi z različnimi talenti, ne? Ampak če jih ne razvija, potem je za manj. Treba je spodbujati in razvijati veščine, ne? Les vam je ljub, ampak bil je ljub tudi vašemu dedu, ne? Ja, pač naše družine so bile tako trgovsko in tudi mojstersko in industrijsko zelo razvite, ne? Če pomislim, da je moj ded Ciril proizvajal že takrat, leta okrog 22. leta, propeljerje za letala. Takrat smo bili mi pod Italijo, ne? Šele pozneje je prišla Jugoslavija, ne? Oče pa ni nadaljeval te tradicije? Oče je tudi imel izredno sposobnost, vendar po tradiciji je moral postati trgovec in tudi mesar in praščar. Kateri pravzaprav predmeti, prinesli ste le nekaj vrhunskih oblikovanih stvari vaših, so vam pa najbolj pri srcu? Tudi glede na to, kako so narejeni, tudi nekaj ročnih spretnosti noter skritih, da ne govorimo o pač vrhunskem oblikovanju. Rad bi pokazal najprej izdelek mojstra Groma iz Vrhnike, ki je izdelal po naši risbi ta, po mojem, res čudovito mandalo, ne, ki je tudi sovpada z današnjim časom veliko način, ne. Ampak zanimivo, da imam potem še nekaj takih predmetov, ki so po mojem enkratni, ne. In sicer tukaj v roki imam etruščanski posodo za dojenčke, tudi v obliki jajčka, ne, kar je zelo interesantno, ker ni jajce samo simbol vseh simbolov, ne. Tako da potem bi rad pokazal pa še ta simbol, ki je vezan na krščansko, ne, ko pravzaprav je jajčke, ne, ko ga vidimo, ne, potem ga odpremo in je rojstvo iz tega, ne. Tako da v zvezi z najbolj popolno obliko, ki je jajčke, ne, bi rad zaključil pa vseeno še eno to jajčke, jajce, ki je izdelek Rogaške Slatine, mojster Rogaške Slatine, ne, ampak je bil tudi očividni porod mojega zadnjega učitelja, profesor Saj Babe, ne, ki je iz svojega telesa porodil skozi usta. To je skoraj neverjetno povedati, ampak to so že moji študenti tudi večkrat slišali. To je pa simbol oblike nad oblikami, ne. Gospod Kogoj, kateri materiali so vam najljubši? Delate v bistvu iz različnih materialov, koliko je tukaj
stvari, ki so vam res najljubše ali morda najljubši predmet, čeprav je verjetno težko se odločiti za nekaj, kar sami naredite in nam je verjetno vsak po svoje ljub. Do vsega predmeta seveda imam nek odnos, gotovo je ta ovalna oblika najbolj popolna in tudi kaj se dogaja z energijami, ki so nevidne. No, če vzamem tukaj v roko spet en drug predmet, ki je zelo ljub in je iz naše kulturne dediščine, Aleksandar Makedonskega, sekira iz rudnika zlata, ki še vedno spominja, da živimo v eni taki deželi, ki je polna preko skrivnosti in polna tudi ljudje, ki so skrivnostni. Seveda moramo iz te skrivnosti, ki so v človeku, izvabiti z različnimi šolami, spretnostmi, zlasti razvijati v sanskrtu mudre. Razmerje med ročnimi spretnostmi in pravo umetnostjo, navdihom, koliko je v vaših predmetih, česa pravzaprav več, v kakšnih predmetih mogoče nečesa več? No, vedno uporabljam te modrosti, ki so iz naše kulturne dediščine. Svetovna domača ima Plečnik, ki je rekel, da mojstrovina še ni umetnost. Ampak mojstrovini moramo dati vsebino, moramo dati duhovni vzpon. In če ta mojstrovina iz katerikoli področja, likovnega, kiparskega, slikarskega, oblikovalskega, ko ima vsebino, potem postane tudi nek simbol in nek pojem. Zanimivo je tudi nož, ki ste ga oblikovali, sicer uporaben predmet, ampak nihče se ga še niti ni upal uporabiti. Zakaj? Zanimivo, pogledajte, da ne govorimo veliko o zgodovini, ampak najprej je nastal ročno izdelek, ki je lesen, kot potencialni, možnost proizvodnje enega takega noža. Potem so pa res mojstri v Manjagu, ki so mojstri jekla, čeprav tudi Slovenci imamo izredno velika mojstra jekla, izdelali ta izdelek, ki je še danes ima ime Triglav in ga v glavnem lovci kupujejo, ampak ga samo gledajo. Ker je tehnološko tako razvit, najbolj sodobna tehnologija, ki je danes uporabljena za nuklearke, za lopatice, je tukaj v tem nožu. Koliko še uporabljate roke ali predvsem, oziroma roke v smislu tega, da se še urite s temi ročnimi spretnostmi, oziroma uporabljate svoje ročne spretnosti in koliko pravzaprav bolj se zatekate k temu, da gre za navdih in samooblikovanje pri svojem delu? Kaj prevladuje danes? Ročna spretnost je proces. Brez mojstrov mi danes ne moramo razviti nekaj velikega. In pomembno je, raziskave so pomembne. Eksperimentacija, raziskava, razvoj. In tudi dizajn sodobni danes je timsko delo, čeprav ga vodi oblikovalec, dizajner. Seveda, če ima ta potencial tudi filozofski. Danes smo pred enimi velikimi spremembami, prav zaradi tega, ker je bil na zemlji avatar, purna avatar, zdaj se je rodil premasaj. To je nenavadno, da Slovencem povem, ampak je veliko Slovencev, ki te stvari vejo in v tem dogajanju, to se pravi, prihajamo na 2000 let, kaj je bilo pred 2000 leti in dejansko so velike spremembe pred nami, zato moramo zelo paziti, kako se obnašamo tudi kot narod in tudi kot družba. Zaenkrat hvala, pogovor pa bova seveda pozneje še nadaljevala. Tako, no, zdaj pa mi poglejmo še, kakšno znanje je tokrat iskala naša sodelavka Marjana. Ekipa je namreč sledila na Akademijo za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani. Danes se bom učila restauriranja. Obiskala bom študente, ki na novo vdihujejo življenje starinam in umetninam. Ampak veste kaj? Imam občutek, da me ne bodo spustili preblizu. Bomo videli. Restauriranje ni stvar, ki bi se lahko naučil v nekaj urah na tečaju. Za razumevanje gradiva je potrebno vedeti nekaj o sami zgodovini obravnavanega gradiva oziroma vrste dediščine, o materialih, iz katerih je zgrajena. No, Marjana, da ne boš samo gledala in se čudila, lahko poskusiš nekaj. Kaj ste mi pa dali, kakšno nalogo? Nekaj ne na izvirniku, ampak začetniško vajo v razbarjanju. So mi dali nalogo, kjer lahko naredim najmanj škode. Tako. No, pa poskusi. Tukaj imaš model iz mavca, tale del je že izdelan, tole pa lahko poskusiš. Si predstavljate, da bi mi dali kakšno umetnino iz 17. stoletja? Ti kratki tečaj mogoče naučijo nek postopek, narobe pa je, če potem ta postopek uporabljajo ti, ki so se ga učili za
postopke kar tako, vse počez. Pazi. Prvo pravilo pri rezbarjanju je, da imamo zmeraj obe roki nad leto, da ne bi se slučajno urezali. Se pravi, leva roka vodi, desna pa daje silo, s katero odrežemo. Večina umetnin iz lesa, ki so v naših krajih, so iz lipe. Zato se tudi reče, da se držiš kot lipov bok. Duh časa je vedno prisoten. In naša naloga je, da se sprašujemo o tem, kako ta duh časa ohranjati oziroma ohranjati neke kompromise med umetnino, ki je nastala, med umetnino, ki je živela in umetnino, ki jo mi dobimo v roke sedaj. A veste, včasih najdemo celo kakšno dlačico čopiča, ki se ujame v barvo in veš, da je to čopič tega umetnika, ali pa celo prstne odtise, ko so naprimer tudi z rokami barve malo razmazali, tako da je dober občutek. Nisem še čisto zadovoljna s temi baročnimi oblinami. Čutek malo, da sem šla pregloboko. Da ne bodo zadovoljni. Včasih res so bili restavratorji kot nekaki čarovniki zaprti v svoje ateljeje in so skrivali, kaj so zmešali, da so lahko očistili nek kip ali pa sliko. In obiskovalci galerij nimajo te možnosti vpogleda od blizu. Zato se v zadnjem času konzervatorji, restavratorji precej odpiramo navzven z raznimi predstavitvami. Si pa predstavljam, da je tole zelo meditativna stvar, sploh v času, ki ga živimo. Zvok lesa pa stvar, ki nastaja pod prsti, ki se rojeva pod prsti. Zdaj imam občutek, da sem šla pa zares preveč globoko. Restavriranje ni mačji kašelj, ki se ga lahko loti vsak, ki ima občutek, da je spreten v prstih. Umetnine raje glejmo z očmi kot z rokami. Kar se pa mene tiče, sedaj, ko poznam zakulisje, bom še z večjim spoštovanjem obiskovala galerije, muzeje in sakralne objekte. Današnjo dobro uro smo posvetili ročnim spretnostim, z nami v studiu pa je industrijski oblikovalec Oskar Kogoj. Preverili smo, kako spretni so lahko psi in kako se pri iskanju ter uživanju hrane znajdejo sajmiri in kako mačji pande. V zdravstveni rubriki smo tokrat po razvojni ambulanti raziskovali, kako pomagati otrokom, ki imajo težave z motoriko. V turbulenci pa bomo govorili o talentu. Preden nadaljujemo pogovor z Oskarjem Kogojem, pa naj pozdravim v studiu še eno današnjo gostjo, oblikovalko nakita Hano Karim. Pozdravljeni. Pozdravljena. Končujete študij likovne pedagogike, ampak v bistvu pod vašimi prsti zadnje čase nastaja predvsem nakit in to iz keramike. Zakaj ravno keramika? Ja, težko odgovoriti. V bistvu sva s keramiko kdaj veliki prijateljci, kdaj pa veliki sovražnici, ker ima kar precej enih lastnosti, ki jih je potrebno obvladovati. Sicer pa za keramiko me je definitivno navdušila moja mama, ki se z keramiko ukvarja že vrsto let. No, med oddajo bo pod vašimi prsti nekaj nastalo, tako da se proti koncu še vrnem k vam in še poklepetava. Zaenkrat hvala lepa. Jaz se pa medtem vračam k našemu prvemu gostu, gospodu Kogoju. Ali ste vi kdaj naredili kakšen nakit, izdelovali? Vas mika? Sem oblikoval za Zlatarno Celje, zelo lep nakit, ja. Hčerki, imate dve hčerki, sta kaj podedovali tega talenta? S čim se ukvarjate oblikovanje? Nataša in Katjuša sta lastnici in vodita galerijo. In jaz sem njihov sponzor in pomagam. In vsako toliko mi dajo kakšno nalogo, sta zelo pridni, požrtvovalni in tudi imata svoje otroke, punčke. Omenili ste otroke, vam blizu svet tudi zato, ker ste se lotili tudi igrač pred časom. Otroški svet je sploh zelo interesanten, ker je celoten razvoj človeštva v otroku. Napoleon je rekel, da je treba vzgajati otroka že 20 let pred rojstvom. In to je zelo interesantna tema in tudi nujno potrebna za naši družbi. Kako ste se s svojim oblikovanjem pravzaprav lotili tega sveta igrač? Kaj ste prinesli? Tudi
No, zanimivo je, da prav v moji rojstni hiši, kjer je zdaj galerija, je bila tudi nacionalizirana in potem je bil sedež tudi Cicibana. In takrat, okrog leta 70, smo razvili cirka 100 projektov, ne, vse za otroka. Žal, tudi tiste tovarne ni več, ne. Ampak stvari se pa nadaljujejo, ne. Recimo naj pokažem samo en izdelek, ki je aktualen, ki je delo mojega prijatelja Spacapana, Tomija Spacapana, ali pa tudi izdelki iz steklarske šole oziroma Rogaška Slatina. To pravzaprav so liki, ki se danes pojavljajo na zemlji v žitnih krogih in imajo na posebno sporočilo, energetsko, in so pravzaprav en naravni čudež, ne. Danes cel svet ga raziskuje, mi smo pa naslednji in imamo odgovore za ta likovno kulturo, to likovno kulturo, ki se pojavi v žitnih krogih v svetu kot takem. Danes se pogovarjamo tudi o ročnih spretnostih, ne nazadnje. Koliko še delate z rokami pri svojih izdelkih, ki jih oblikujete? Tudi na univerzi v Novi Gorici imam mojega prijatelja, asistenta, profesorja, ki je izredno razvil, to je gospod Kancilja, ki je razvil spretnosti in tudi pomaga študentom, da jih uvaja v to. Brez rok ni napredka. Tudi v sodobni industriji. Seveda je treba popraviti vso tisto tehniko, ki je na razpolago in rekel razvoj, vendar če je izdelek gre skozi roko, potem tudi služi ponavadi, ne. Drugače so pa stvari zelo umetne in hitro zatonejo, ne. Če pa nekdo nekaj napravi, vedno to ostane na kulturna dediščina, sporočila za bodoče rodove. Vam je zelo pomembna kulturna dediščina. Izročilo Slovenije, lipicanc je vaš motiv. Kje še iščete motive pravzaprav pri svojem oblikovanju? Slovenci so bili, veste, že v rimskem času, ko so jih imenovali Veneti ali pa Etruščane, so bili zelo močno razviti prav v konjih in v jeklu. In tudi današnja, kar je ostalo od te velike jeklarske industrije, ima tako neverjetno moč, zlasti Koroška, ne. Iz tega se lahko tudi porodijo nove rešitve in tudi potem za družbo ena dobrina, ne. Slovenci, da ne govorimo, imamo najstarejšo leseno čoln, ki se imenuje Čopa. Na Križu bodo zdaj v kratkem odprli muzej, jaz bom peljal tja moje študente. Imamo rimski most, imamo staro dediščino. Na Ljubljanski barju vse veste vsi, da imamo tudi najstarejše kolone. Kdaj se začne vaš delovni dan, kdaj se konča? Kako dolgo je? Tako, zjutraj se zbudim in potem seveda cel dan do večera, ne, po malem, ne. Trenutno se pa s čim ukvarjate, kaj je vaš nov navdih? Trenutno je ena tematika, jo tako kličemo pransko kolo. Kakšno naj bi bilo to kolo? Moj ded je imel prvi kolo v Mirnu, v tej vasici, oziroma je prehod med vzhodom in zahodom. In jaz sem zdaj s pomočjo ene firme, ki je zelo stara, slovenska, mogoče res prišlo do tega kolesa, ki je prav posebno. Hvala lepa in upam, da bomo čim prej videli tudi to. Hvala vam, vse najboljše.